To je izredno zasedanje po ljubljansko-primorskem, ljubljansko-goriškem, vrtniško-zmajevskem derbiju v Stožicah. Danes smo z vami. Luka. Miha. Miha. In Klino. Mislim, jaz sem eno vprašanje, ne. Pač ljubljansko-primorski. Zame Primorje, Primorjo, ne. Ja, to je res, ja. Tista Gorica je zelo ampak daleč. Primorje ne. Je pa še dlje od Gorice, ja. Od Primorja, še bolj oddaljeno, kot Primorje. Ja. Ja, pa se Soča je skor, kam morje, se vsi tam kopajo. Ja, sem zdaj bolj šo, kaj bolj malo reke. Ampak, ja, sem videl pred kratkim, sem bil tam. Ja, Cank je tokrat na izvidnici v Londonu. Skauta, če imajo kaj prida v, skauta, ja. V Arsenal v 17 za nas. Tako je. Arteta mu karterih tam. Dobar mu je, skratka. Nam pa tudi, ne. Ja, happy times, ne. Prvi pol čas sicer ni bil ne vem kva, ne. Dejansko je imela Gorica posest. Sicer, to je nepomembna statistika, ja, vem, pa samo 52, ampak dejansko je imela Gorica posest. Meni se ni zdel na igrišču, no, tako, ko sem gledal. Ja, meni tudi ne, meni se je zdel tako relativno izenačeno, pa da smo mi mičkem bolj pritiskali. Ja, mičkem smo imeli. Več od igre, več se reče. Ampak pač ni bilo po zaključka. Ne? Čakaj, imamo še kakšen kliše. Podatkih le skora je bilo posesu v prvom počasu 51 proti 49 za Gorico. Za Gorico, ne, lih malo, ja. Jaz sem bil pred 52, 48. Jah, tekma se je začela z nič proti nič, ne. Če že kliše iščemo. Pa zdaj, če vsi nasprotniki so težki, ne. Ja, ja. Pa če uporabimo še frazo enega bivšega komentatorja, ne, da bi v prvo počas taktične sladokusce. Ojoj. Ni bilo veliko, bom rekel, prometa, ampak Branko, definitivno se postrinjaš, da je bil počas za taktične sladokusce. Ja, sem mislim, da noben od golmanov ni imel neke pretiranega dela, pri nas je Sešlar dvakrat udaril. No, se to imaš ti zapisan, jaz se ni česar zapisal. Ne, ker vem, da recimo Zilkič z leve strani, ki je pol šla žoga v kot, ne. Sešlar je imel pa tudi dva strela, ki jih je v bistvu relativno mirno obranil vratar, tako da ni bilo neke nevarnosti. Ne. Nekateri na naši tribuni so že kritizirali Mustafo Nukiča. Ja, ne bi noben od nas, da ne bo kdo mislil, ampak nekateri drugi. Pa Nukič je zadev, ne, ampak je bil gol razveljavljen. Točno, ja. To se je zdel kot fucking, da mu nikoli več ne bo ratal, ne. Se je že parkrat zgodila. Apokalipsa, ne. Ja, mislim, jaz moram reči, da sem se kar malo bal te tekme, ker vemo, kako je Olimpija standardno po derbijih, ne. Zmeri igram, pa se mi zdi, da zmeri po derbiju igramo z ekipo tipa Gorica in se pa zmeri mučimo in pač Gorica je tudi, bom rekel sami, ne, smo imene dvakrat, je uno šel med dvema prostor, pa pač nismo uspeli spraviti žoge, mislim, ni Gorica uspela žoge spraviti noter. Tako da, bom rekel, prvo počas je bil dokaj izenačen. Mogoče Olimpija imela več pobude v napadu, ampak je v zadnji tretjini, no, zmanjkal neke konkretnosti. Ja. Ja. Ja, in tudi že postavitev je bila v bistvu mičkem presenetljiva. Spet smo igrali s štirimi zadi, kar bomo očitno igrali proti nasprotnikom, ki jih smatramo za slabše od nas. Tako jaz to pažam potem, kako to uporabljam, to zadnjo linijo. S tem, da sta recimo štoporski par je bil Karamatič Milović, kar po mojem še nikoli nista skup igrala, ne? Ja, zanimiv, ne? Pa tudi mečkan je spočil, ne? Ratnik je recimo počil, Crnomarković, mislim, da tudi ni nekartoniran, nepoškodovan, tako da ja. To je spočil malo, kar je, ok, lej, super. Pil je tudi počival, ne? Pa problema, to, če se do konca spočil, ne? To je tudi v redu, ja. Tako da, ja, lej, pač ni, v Sloveniji ni najunih ekip, ne? Tako da, mislim, prvi počas, ja, tako, kaj si rekel, smo igrali, meni se je zdelo ok igra, no, ampak ni bilo pa nobenega preseška, ja, hoteli smo zbali na žogo gol, pa pač ne gre, a ne. Jaz se mi zdi, da pod Riero, kar sem videl tekam, no, se mi zdi, da je nekako v bistvu drugi počas pol. Ja, pozen dajemo gole, ja. Kar, da, mogoče prvi počas je malo zatipanje, malo da tekmo v bistvu začutimo, ker tudi v drug počas so šli, se mi zdi, za več energije, no.
Ja, v drugi polčas so takoj krenili na polno. Mislim, to, glede smo se mi usedli, potem ko smo bili na ekskurziji iskanja sandvičev. Ne? To je že pravi predstavniki sedme sile. Novinarji vse požarali že. Ne? Imamo se pa predvsej velik novinarjev, pa le parkingu zuni pred presom je popolnoma za zaseden, kar je za tekmo slovenske lige nikoli ni. Ne? Ja. Tudi gledalcev je bilo predsednetljivo velik. Meni se zdel, zdaj, ko sediš na C-ju, zdaj je, sta samo, mislim, da dva sektora odprta. Na eno pa na... Štirje so. A, štirje, mislim, no, okay, štirje aha, kvadrat, ki so odprti. Štirje kvadrat, ja, imaš prav, ja. Ne vem, če sektora. Ma ja, recimo, ne. Se pravi, od sredinskega prehoda dva na vsako stran, jaz sedim zmeri zelo na sredini in iz tega položaja zgleda, kaj je ful, da je ful zaseden, ne. Ampak pa smo videli že opta, zraven sedel pa pogledal prenos, tudi Viškovič je pozoril na to, da pač... Na, Viško pretirava, mislim, da je bilo danes veliko gledalcev, sploh, ker je to Gorica, ki res nobeni. Ja, to je res, ne? Ampak mislim... Jaz bi ocenil, da jih je bilo 1500 mogoče celo več. Celo, toliko. Ja, lej, okay. En kvadratek sprejme 600. Ja, ljudi, ja, tam nekje, zdaj, ja. Noben od teh kvadratev ni bil čist poln, ta srednja je bila lepo zapolnjena, zdaj to ta... Te štiri kvadrati spremljajo 2400 ljudi. Ne? Ja, ja. Jaz mislim, da je bilo več kot pol za pol. Ja, pa tudi na Vipo je bilo tudi kar nekaj ljudi, no. Zdaj kar kakšni sto, tako da dragom se, moram pohvaliti, no, vrtnice, navijači so pršali. Res je. Terror boysi, ne, ako so, vse so, ja. Tako da, svakem čast. Ja, vzdušje je bilo zelo dobro, ker se obe navijaški skupine skozi novina, razen pred koncu so oni malo bupali, ampak... Ja, ja. Je bilo pa zelo dobro vzdušje. Ja. To je lepo, ja, videti, da tudi pridejo. Pa se je vši tako, Goričani so se vozili proti prometu. Ne? Čez dan so prišli v Ljubljano, kar še ni bilo gužve, zdaj je gužva se fura pa kontra, tako da ni imel v redu. Ja. No in potem počasi na krilih tega vzdušja, ne? Ja. Je Zilkič jadrov po šestnestercu, tam čisto štangi, zdaj gledano iz strani, kjer je napadalo Olimpija, se pravi, iz leve strani je žogo hotel podati, ob tem je zadel enega od pač igralcev Gorice. Kapetana, he. Ja, šlo je že v bistvu na kot, potem je šel pa sodnik gledat na VAR in bila tam roka. Ja, meni iskreno... Tako, zelo. Na meji. Jaz iskreno nisem videl situacije, sam začel so se dreti okoli mene roka in pol, ja, sudje VAR, sem sam, okej, to je ponovat pol penal, ne, doskrat, kot gre gledat pol... Pač, kadar gre gledat, pol veš, da... Se zato, ker mu iz VAR sobe reče, iz VAR kombija, pardon, rečejo, iz VAR prtljažnika, rečejo, pejt pogledat, ne, tole... Iz VAR garsonjere. Tole je bilo zanimivo, ne, garsonjere. Iz VAR avto doma. Veš, koliko je to drago v Ljubljani. Meni se zdel, da gledam to, da ga je res od blizu zadev, da je imel roko dokaj na ravnem položaju, razen, če je res pol žogo stisnul, no, ampak hvala Bogu za sedočil. Ja, kako sem jaz razumel, po moje je bil problem to, da jo je pritisnul k sep, ne, da je v bistvu... usendvičiral, ali kako se temu nekaj. Usendvičil, ja. No, da je kakorkoli, mene zanima, veš, kolikrat so že nategnili pičke. Mislim, če gledaš, če zdaj, ki zmeri se spominja Premier Liga, ne, če gledaš, kaj se je dogajalo včeraj na Tottenham Chelsea, ne, prvo nam golu pač Tottenhama za 2-2, sam hvala lepa za penal in gremo dalje. Ja, ne, Je bi ga, lej, sem pač... samo rokovanje videl, tako da... zdaj ne bomo se zmrdovali nad varom, hvala lepa. Ja. Meni je zanimivo dogajanje pred izvajanjem 11 metrov. Ja, ko mislim, da so pristopili Zilkič, pa Nukič, ja. Pa Kvesič. Pa mislim, da je Kves ali Ziljo sta že imela v roki žogo, ne, eno dniv, ne. Pa je pa Nuka rekel, ne, bom jaz. In pa je dubil podporo, se mi zdi, tako, da so pravno, ajde, meni imaš to. Meni je to zelo veselil, ko sem videl Zilkič, da ga je po rameni, ga je potreplov... gledalcem se je obrnil, da res vsi vejo, koliko Nuki to pomeni, koliko mu je manj. In tudi gledalci so začeli in C-tribuna in Dregno so začeli skandirati Mustafa Nukič. Ja, kaj še novinar bi rekel, da smo ga poskušali z mesta, ne. Ampak ne, valjda, to je pač podpora Nuki. Mislim, jaz sem bil pripričan, da bo zgrešil. Ej, svaka mu čast. Pesimist. Svaka mu čast, jajcama. Res, Ne, tole je pa res, za tole je bilo pa treba pogum, ker to je bil pa res pritisk. Mislim, po dveh zrešenih penalih, da... To je season ending penalty bil. Mislim, če bi šel to, mislim, to zgrešil, je pa res, ne, to pa... Tako da svakam čast, pospravil ga je brez problema. Ja, lagano. 1-0 in lahko še se diše. Ja, odlegal mu je res napolno in pol se je razletel po igrišču. Pol je takoj. In tudi vsi ostali, ne. Ta perioda po prvem golu...
je bila najboljša, kar smo mi Olimpijo gledali v zadnjem cajtu. Res poletno. Mislim, oni niso mogli svojega kazenskega. Ne? Ja, ja. Vsaka žoga, ki je šla ven, smo jo mi prestregali. Tudi, če so imeli v nogah, je en naš vlet vzel. Tako, izredno je bilo lepo gledati. Izreden pritisk in to je podrodilo tudi ta drugi gol, ki ga je Nuka, mislim, da tudi po neki odzeti žogi. Pa niti v kazenski prostor ni rado prijeti. Ja, nekje na sredini igrišča so žogo prestregla, se pravi, pritisne na stojih in je v bistvu Nuka dobil žogo in je sam od slalomeru in natančno od desne vratnice. Jaz sem naprej mislil, da mu je nekdo podal, ampak sem šel posnetek gled, je prav sam zlaufil, ta gol ga je toliko dvignil in zabol še enega, stekel po arjeri tudi v objem, ne. Če bi mogel ugibati, kdo je vzel to žogo na sredini, bi rekel Dofo. Ker je, ne vem, ampak danes je vrhunsko odigral. Danes je res lepo odigral. Ja. Najdu je to pozicijo mu Riera. Na men pač je zelo veliko bolj všeč kot Pil, ne, ki ponavadi začne na tem položaju. In danes ne samo on, ampak tudi on je danes upravičil zaupanje. Res je dobro odigral. Ja, zdaj vidiš, zakaj so ga imeli za enega najboljših igralcev v bosanski ligi, ne, ker res je dodana vrednost. Je. Ma to, kako bi rekel, in jeklo in mehkoba ima v nogah. Ne. Wow, to smo poetični. Madonna, kaj da je brat od Kerga, od komentatorja, od Premier Lige. Ne? Ja, to je vredno, na družinskih kosiljih. De, Tine, kaj imaš kakšno prispodobo? tako da potem... Pa jaz bi še omenil našega ljubega Litvanca. Ja. Mislim, glede na to, koliko smo bili kritični do njega, je treba povdariti, da danes je bil pa zelo dober. Ene par pobegov je imel, pa ni zgubljal žoge za brez veze, zelo koncentrirano je za spremembo igral in tudi mislim, da je na tej desni strani bil izredno. Ena zanimiva, pa ne rabite niti komentirati, no, ampak doma sem zvedel, zelo zanesljivega vira, ne vem po kjermu ključu, naj bi, se pravi, Litvanc, ne, naj bi Litvanska nogometna zveza Olimpiji plačevala za nastope njegove. Da če on igra, da naj bi on dobil nek, da ne bi Olimpija dobil nek cash. Tako da to tudi razlaga, zakaj je on igral 15, veš, kaj 15 je plača, ne? Pa mora nekaj not prinesti. Lej, to, mislim, zelo zanesljiv vir, ampak malo mi je čuden vse, no. To prvi slišal, da bi se kaj tazgo dogajalo. Se tudi to zdi zelo neprverjetno. Ja. Anyway, danes je upravičil za upanje vrhunsko odigral. Pa jaz bi mogoče še, zdaj, kaj že talama pohvale, ne? Ja. Še v bistvu Miloviča pa Pecan Markoviča, no. Pa v končni fazi Ratnika, ne, ki je tudi tam rešil gol. Ja, ja. Na konc je visel, ne. Spet se je zgodila Olimpija, ne. Ja. Se mi zdi, da zadnjih, bom rekel, 10 minut, ne. Smo nehali igrati. Ja, smo sam še čakali, da bo konc tekma. Jaz sem bil relativno sproščen, ker smo pač vodili 2-0, ampak vse ni bilo lepo, no. Ja, ne, tam bil Crnomarković ob Etienu, ker smo se malo prej sprostili, v 88 minuti so izvedli kontro po desni strani, podaj na 6 metrov in bi kmalo videl niz nepremaganosti. Se klavrno končal. Ampak je na srečo Etien 6 metrov falu, skoraj nemogoče, tako da... Ja, honorable mention, imeli smo dva bivša igrača, Andrejašiča pa Velikonjo v nasprotni ekipi, ne. Sem in nismo prijeli gola, ne? Veš, ni zakon bivšega obolja. Vse mislim, da pomajo s Erazonom Maribor, ne, pa je, se je, vala da je. Je pomajo vsak ekipa, ko prvi ligi. Je kakšen, ne. Je imajo vsaj enega, ki je bil trener ali pa igralec v Olimpiji, ne. Če mogoče še malo ošvrknemo postavitev pol v drugem polčasu, mislim, da enkrat po 2-0, zadnjih 15-20 minut, je šel na tri zadi, ne. Ker je šel noter, kdo je šel noter? Estrada je šel, prišel, ne. Ti se pa kasneji, mislim, da je šel... Crni, Paratnik sta prišel noter, svoj Lehe je šel ven. Pedro je šel not. Ja. No, skratka, nekaj cajta smo igrali s tremi zadi, potem se je pa Zilkič poškodoval tam gor na oni levi strani. Obe nogi ga je kar zagral. In ker pač nimamo absolutno nobenih igralcev, ne, je na koncu mogel Estrada, ki je v bistvu tudi centralni branilc, vstopati na Zilkiča, ki je levi krilni napadalec. Ne. In pole Estrada šel na zadnjega veznega in takoj naredil katastrofalno napako. Ja, mislim, niz nepremagosnosti pri golmanjih je ponovat team effort, se pravi, branilci in golman. Ampak v zadnjih 10 minutah si je videl še sam rešil to.
ker je... No, razen tiskaj unče z prazna vrata strelil. Ne? No, ja, ja, ja. En kolega je rekel so, da je izbil Črnomarkovič pred njim. Ne, to ga je uveril, ker potem niso imeli kota, ampak je bil tik ob njem, verjetno glih toga... Ja, jaz bi mogoče Ratnika tam na zadnjega veznega, ne. Ja, mačkem bolje domač z žogo, ker strada se mi zdi. Jaz sploh, ko nam gre, noče biti čez trenerja, tako da če trener ne, tako pravi... Ne, to so pač samo stvari, ki jih opažamo. Ja, ne, se, res, ja. Mislim, sva pa Žaklom že celo sezono upova, ne. Pa so rekli, ja, da ajde, danes pa je taka šansa, da bi vnuk, recimo, Dobčaku, da bi pa... Ki je dobil že prvo profesionalno se že ne? Pač pripravljal, pa... A veš, koliko pa ga nekako pol niso dal noter, ne. Koliko ljudi z imenom Val LL je v Sloveniji? 18. Prošli smo pogledati. 18? Noro. Mislim, sem... Kaj se meni tiče 18 preveč. Mogoče v mogoče pa v Kopru dobu debi, a veš, ker bo na, ne, tudi, bomo na morskem valu. Ker smo pri Kopru, Royal z Y-om je pa 10. Prej si trenerja omenil, imam en podatek kot Opte Žabarja. Ja. Samo dva trenerja v zgodovini Olimpije sta zabeležila 5 zaporednih ligaških zmag brez prejetega zadetka. Nedeljko Google 1987 in Albert Riera 2022. To je bila takratna prva SNL, ne? S tem, da ja, s tem, da Google je to dvakrat celo uspel. Celo? Bravo. Ja, to so te statistične, ki se jih imamo zelo radi, ampak na konc bomo pa videli, ne, pa na konc karijere bomo lahko ocenili, pa ko bo Riera šel, bomo rekel, to bilo pa res. Ja, je, pa mislim, da smo pač prijadrali, ja. Da v bistvu igralce tekme, ja, mislim, da... Ja, zdaj, če lahko odsotne, Cank svaka čast iz Londona gledu, tekmo, seveda Man of the Match, Nuka, Honorable Mentions, pa v bistvu jih kar ni končal, Timi, Vida, Zio, Kvesa, Svit, pač skoraj vsi. Opta seveda tudi Nuka, no, tako da. Ja, kaj, ja bom ja štartu. No, daj. Ja, ja, tudi Nukič, valjda. Pa tudi se mi zdi, da je prej pač opravil v bistvu velik dela, no, žogo zadržil, potegnul, dal naprej uporabno žogo, tako da ta pač bil je, bom rekel, klasičen Nuka, ne, in ta gol je bil samo še pika na ino. Ja, jaz bom dejansko, kaj vem, da se si Nukiča rekel. Mogoče sem še v senior rekla upanje, da še koga druga rekel. Nuka si zasluži, seveda, vrhunsko je degral, bravo, svaka čast, spodbuda tudi, dejansko top. Ampak se mi zdi, da kar je men ful všeč in kar se najbolj videl razliko na današnji tekmi, zadnji vezni Dofo. Pač vrhunsko je odigral in se mi zdi, da je pokazal, da je boljši kot Pil. Niti nismo toliko veliko dvomali o to. Tako da jaz pač dam njemu glasno danes. Ja, jaz se tudi zelo, zelo nagibam k Dofotu, ker sem ga bolj upazil v teh ključnih momentih. Je bil izredno pomemben pri razdiranju in pri gradnji igre. Ampak Nuki je dal dva gola, ne? Brez golov pa ne zmaguješ. Ne? In tle, pa, ko da neko do dva gola, pa ko ima jajca, da izvaja penal po dveh zgrešenih, pa ko mu cel stadion škandira, pa ko je ves pritisk tega sveta na njegovih plečih, ja. Moramo dati našega talismana Nukiča. Pa ki je še v bistvu taka tekma, ne? V bistvu med Mariborom pa med Koprom, ne? Igraš z Gorico, dejansko moraš samo zgurat, ne? Ker pač verjamem, da bo šli igravci v soboto v Kopru s čist drugačnim mindsetom, pač kakor danes, ne. Bom rekel, vse je malo pač podzavestno, ne. Ali namensko, ali pa ne namensko, bom rekel, podcenjuješ Gorico, ne. Tako da, ja, pač tekma, ki je bilo treba zmagati, zgurati, sploh glede na pač rezultat Maribora, pač gremo dalje, zdaj pa še Žakal. Ja, jaz bi tudi rekel Mustafa Nukić, predvsem zato, ker je imel ta niz neučinkovitosti in so ga mnogi začeli že kritizirati, sploh, ker tudi drugim napadalcem ni šlo, enega smo na srečo. Nekateri, ki sedijo nad nami. Prodali, ampak tako, da mu je zdaj res odlegal, ampak tako, ko si ti Klino rekel, Dofo je dobro igral, Sešlar mi je tudi iz tekmo všeč, ki poskuša strela, se pravi, da imaš vsaj enega, ne, da kombinira, ampak sem res za Mustafa vesel, da so mu odstopili penal, oziroma, da ga je zahteval, da ga je pretvoril in ga bomo rabili njegove gole, ne,
Zdaj, njegov prvi gol je bil kot, se v bistvu, kot sedmi različni igralec Olimpije zadev, ne? Ko smo imeli gol razliko 7-0, je bil on kot sedmi različni zadev. Tako, zdaj naš top scorer. Pa, top scorer in upam, da bo to ena res velika spodbuda za naprej. No? Ja, mi smo v tem trenutku brez klasičnega napadača, brez pravega centerfora, ne glede to, da je Nuka bolj desetka k centerfor. Smo ga sicer že pripeljali v klub, hvala Andi Bara, ampak pač portugalski bivši reprezentativac v nižjih vzrastih, ne? Naš tim je proti njemu igral v 17 reprezentančno tekmo Slovenija-Portugal. Igrač, ki je obetal, ki je v Portu bil nekak na obrobju prve ekipe, 112 minut v Ligi prvakov igral. Opa. Tako da bomo videli, kako to zgleda. Jaz zdaj težko rečem, ker res pojma nimam, kakšen sploh igralce to, ali si draž, ja. Ali je bolj dribler, ali je, ne vem kaj je, pojma nimam. Tako pa da, če pa da so da Pepsi je pač podredil Premier Ligo brez klasične devetke, tako da pač where's the problem. To je derjera. Yeah. Ja, sej si je biščan slovensko ligo tudi. Da, ja, bomo imeli svežo moč v napadu za naslednjo tekmo, Luka, ki bo, kot si rekel. Ja, naslednja tekma je v soboto 20.15 v Kopru. Mislim, da idealen termin za obisk tekme v Kopru. Vsem ljubi Koper, ne? Ja. Koper gremo v zmeri žabere. Pa, tako, radi. Kot so že Dragons iz zadnjih 10 minut, ne, celi Koper, ljubi Olimpijo, ja. Ljubi Olimpijo. Derbi vodilnih, ne? Ja. Ja, zdaj, glede na to, da smo danes pač se odpovedali rednemu zasedanju, da smo lahko tukaj, ne, ja. Bi mogoče jaz še omenil slavni intervju našega slavnega predsednika. Ja. Sej, mislim, res, ne vem, no, lej. Mislim, jaz bi, mogoče, ki mu ni bilo toliko časa, mogoče omenil nekaj drugega, ne, na tisti slavni tiskovki, ki je zdaj, pač, bom rekel, vsi slovenski mediji prodajajo tako, kot da so Dragons izgnali Riero, pa je bil namen v bistvu čisto, ja, v bistvu drugačen. Na tej isti, v bistvu, na tej isti v bistvu tiskovki je Delius rekel, da ne bojo iskali športnega direktorja, da to bo vse zdaj rešval znotraj ekipe. Potem, ko je Barišič dal plačen intervju za Delo, je pač tudi izjavil, ne, da zdaj bo Riera v bistvu tako, kot je to moderno v Angliji, ne, sam verjetno v ene šesti ligi, ne, da bo zdaj Riera in trener in pač športni direktor. Ne. No in potem smo valjda pač predstavili novega športnega direktorja. Ne. Ja, tako da, pač bivši trener vratarjev, ki ni primeren za to vlogo, če se mene vprašam. Ja, le, bomo videli, ne. Ampak ja, vse poteze vodstva kluba zaenkrat. Le, jaz sem slišal ene stvari, ki jih ne bom v javnosti govoril, ampak so iz prve roke in te ljudje pojma nimajo, kaj delajo. Mislim, oni take neumnosti počnejo, da se jih boh usmil. Ja. Na veliko srečo je pa na igrišču povsem drugače, ne? Tako da. Ja. No, se to je nekaj, kar je pač konstanta, kar smo mogoče lani tudi pač pokrešali. Pač, ko so pisarne, pač štelane v nulo, takrat ponovati. Pač ekipa igra dober. Mislim, škoda je, ne? Škoda je, ker tak, če bi bil to organiziran, mislim, sej se gre v tej smeri, sem se pogovarjal tudi z ljudmi, ki trenutno vodijo PR in se trdo dela na tem, da se bo to zrihtal. Oni so zdaj v bistvu tej agenciji popolnoma prepustili te stvari in oni izbirajo ljudi, ki jih bojo zaposlili. Tako da se premika v pravo smer. Sam to pa ne pomeni, da Barišič in Delius zvesta, kaj dela. Tale intervju, ki ga je dal za Delo, je bil porazen. Ne? Ja. Da govoriš o 200 milijonih, ki jih rabiš, zato da prijaš iz tretje nemške lige v Conference League. Mislim, pa kaj ti govoriš, človek? Ja, pač on je on Berlin. Pa še ne par takih, ko vidiš, da človek v bistvu sploh ne ve, kaj se zares dogaja v nogometu. Da je tako, ko en tak pač en tak navijač, ki je iz kauča padel v predsedniški stolček in pa kar tam malo nabija. Ne? Jaz bi mogoče, da končamo malo bolj pozitivno. Zdaj na YouTube računu Kopa 90, verjetno dobro znan večini navijačov, no, če ne pa pač pogooglejte, so zdaj začele serijo klubov tipa Real, Betis in pač podobni, ki so podobno kot Olimpija, ne. Uvijek tu negdje, a nigdje, ne.
In to, če skaj grejo, pač navijači, ko to gledajo. In recimo zdaj je bilo v Turškem, v tem turškem klubu, ki je bil prvak, pač Trabzonspor. Ja, Trabzon, ja. Ja, kaj se je vse dogajalo in če skaj grejo z te navijači. Tako da, ko boste to gledali, ne, boste imeli feeling, da gledate o Olimpiji, pa bomo dali tudi pod zapiske. No. Tako da, to je to. Gremo Koper. Pač gremo Koper, ne. Že, ne, čez en teden že ta teden igramo v Kopru. Ne. Prišla je Olimpija. Lepo se mejte. Ja. Da bo zmagala. Ajde, čau.